Druga Księga Kraljów, 10. poglavje. Ahab pa je imel 70 sinov v Samariji. In Jehu napiše liste in pošlje v Samarijo izraelskim poglavarjem, namreč starešinam in vzgojevalcem Ahabovih sinov, s tem besedilom. Precej, ko prejmete ta list, ker so sinovi vašega gospoda pri vas in imate tudi vozove in konje, utrjeno mesto in orožje, poglejte torej, kateri je najboljši in najpripravnejši izmed sinov vašega gospoda in ga posadite na prestol njegovega očeta ter se bojujte za hišo svojega gospoda. Oni pa se silno zboje in reko, glejte, dva kralja nista mogla stati pred njim, kako naj mi stojimo? In načelnik dvorca in mestni poglavar in starešine in vzgojevalci sinov pošljejo k Jehuju in sporočejo, tvoji smo hlapci in storimo vse, kar nam ukažeš. Ne postavimo nikogar za kralja. Stori, kar se ti zdi prav. Tedaj jim napiše list drugič s temi besedami. Če ste na moji strani in hočete poslušati moj glas, vzemite glave tistih mož, sinov svojega gospoda in pridite k meni v Jezreel jutri ob tem času. Bili so pa kraljevi sinovi 70 oseb, pri prvakih mesta, ki so jih vzgajali. Ko so torej prijeli ta list, vzamejo kraljeve sinove in jih pobijajo, vseh 70 mož, in denejo njihove glave v koše ter jih pošljajo k njemu v Jezreel. In pride sel ter mu naznani rekoč, prinesli so glave kraljevih sinov. On veli, denite jih na dva kupa v pohodu v vrata do jutra. Zjutraj pa, ko pride ven, se vstopi in reče vsemu ljudstvu. Pravični ste, glejte, jaz sem napravil zaroto zoper svojega gospodarja in ga umoril. A kdo je pobil vse te? Vedite torej, da nič ne pade na zemljo iz gospodovih besed, ki jih je govoril gospod o Ahabovi hiši, zakaj gospod je storil, kar je bil napovedal po svojem hlapcu Eliju. Tako je pobil Jehu vse, ki so ostali od Ahabove hiše v Jezreelu in vse njegove prvake in zaupnike in njegove duhovnike, da mu ni ostal ne eden. In ostane in odide in gre v Samarijo. In ko je bil pri strižnici pastirjev v potu, sreča Jehu brate Ahazija, Judovega kralja, ter vpraša, kdo ste? Odgovori, Ahazijevi bratje smo in gremo dol pozdravljati kraljeve sinove in sinove kraljice. In veli, zgrabite jih žive. In zgrabili so jih žive in jih pomorili pri vodnjaku strižnice, 42 mož. Ne enega od njih ni pustil. In ko gre od tod dalje, naleti na Jonadaba, Rehabovega sina, ki mu je šel naproti in ga pozdravil in mu reče, ali je tvoje srce pošteno, kakor je moje srce proti tvojemu? In Jonadab odgovori, je. Če je, veli, podaj mi roko. In poda mu roko, in on ga vzame k sebi na voz in reče, pojdi z menoj in poglej mojo gorečnost za gospoda. In so ga peljali na njegovem vozu. In ko pride Jehu v Samarijo, pobije vse, kar jih je ostalo od Ahabovih v Samariji, da ga je dočista pogubil po gospodovi besedi, ki jo je bil govoril Eliju. In Jehu skliče vse ljudstvo in jim reče, Ahab je malo služil Baalu, Jehu pa mu hoče bolj služiti. Zato mi sedaj skličite vse Baalove preroke, vse častilce in vse njegove duhovnike, da nikogar ne manjka, zakaj veliko daritev prinesem Baalu. Kogarkoli pogrešimo, ta ne bo živel. Toda Jehu je to storil zvito, da bi pokončal Baalove častilce. In Jehu veli, posvetite praznično zborovanje za Baala. In so ga oklicali. Jehu pošlje tudi po vsem Izraelu in vsi Baalovi častilci pridejo, da ni bilo moža, ki ne bi bil prišel. In šli so v Baalovo hišo in Baalova hiša se je napolnila od konca do kraja. In veli njemu, ki je bil nad oblačilnico. Prinese oblačila vsem Baalovim častilcem in prinese jim ven oblačila. In Jehu stopi z Jonadabom, Rehabovim sinom, v Baalovo hišo in reče Baalovim častilcem. Preiščite in poglejte, da ne bo nikogar med vami izmed gospodovih služabnikov, temveč da bodo Baalovi častilci sami. In gredo noter darovat klavščine in žgalščine, Jehu pa si je postavil 80 mož zunaj.
in jim reče, če kdo pobegne iz teh mož, ki vam jih izročam, življenje tistega, kdor ga pusti, bo za njegovo življenje. In zgodi se, ko so končali darovanje žgalščine, da veli jih ustražarjem in poveljnikom. Stopite noter in pobite jih, da nihče ne uide. In jih udarijo z ostrino meča, in stražarji in poveljniki jih pomečajo ven. Na to gredo v mesto Baalove hiše in preneso ven poslikane stebre, ki so bili v Baalovi hiši, ter jih sežgo. In starejo Baalov stebr in zrušijo Baalovo hišo, ter naredi iz nje stranišče do tega dne. Tako je jih upotrebil Baala iz Izraela. Toda od grehov Jeroboama, Nebatovega sina, ki je z njimi zapeljeval greh Izraela, ni odstopil Jehu, da ne bi hodil za zlatima teletoma, ki sta bili v Betelu in v Danu. In Gospod je rekel Jehuju, ker se dobro izvršil, kar je prav v mojih očeh, in se storil Ahabovi hiši po vsem, kar mi je bilo v srcu, bodo sedeli tvoji sinovi do četrtega roda na Izraelovem prestolu. Toda Jehu ni ohranil tega, da bi bil živ po postavi Gospoda, Izraelovega Boga, z vsem svojim srcem. Ni odstopil od Jeroboamovih grehov, ki je z njimi zapeljeval greh Izraela. V tistih dneh je začel Gospod prikrajševati Izraela, kajti Hazael jih je porazil po vseh Izraelovih mejah. Ob Jordanu proti vzhodu so gileadsko deželo, gadske, rubenske in manasejce, od Aroerja, ki je pri potoku Arnonu, gileadsko in tudi basansko deželo. A druge Jehujeve zgodbe in vse, kar je storil, in vsa njegova moč, ali ni pisano v knjigi letopisov Izraelovih kraljev. In Jehu je legel k svojim očetom in pokopali so ga v Samariji. In Joahaz, njegov sin, je zakraljeval na njegovem mestu. Dni pa, kar jih je vladal Jehu Izraelu v Samariji, je bilo 28 let.